Lepo pozdravljeni. Danes bomo spekli, oziroma kar zgradili, tole čudovito krem hiško. Osnovo za našo čudovito krem hiško smo vzeli od pijane neveste in ji dodali še strešico listnatega testa kot pri krem šniti. In tole je preprosto neverjetno okusno in jaz mislim, da to je najbolj okusna hiška božična, kar ji boste kdaj spekli. Sočno testo, puding, smetana in hrustljava streha. Dajmo jo kar speti. Jajca sobne temperature ubijemo v skledo. Dodamo sladkor in pričnemo stepati. Stepamo, dokler ne posvetlijo. K olju primešamo mleko. In umešamo k jajčni mešanici. Zdaj zmešamo še suhe sestavine, 80 g moke in pa 30 g kakava bomo presejali skozi cedilo. Pa še pecilni prašek. K moki dodamo še temni kakao, pecilni prašek in vse skupaj presejemo. Suhe sestavine v dveh korakih nežno primešamo k mokrim. Skoraj bi nekaj pozabil. Še vaniljo dodamo. Žličko vanilije. Maso vlijemo v pekač, obložen s papirjem za peko, dimenzij 26×10 cm. Biskvit zdaj prestavimo v pečico. Pekli bomo pri 180 stopinjah. Zgoraj in spodaj bomo imeli grelo, vklopljeno na sredini in pa nekaj približno 25 minut, odvisno od vaše pečice. Tako pa seveda preverite pečenost tudi z zobotrebcem. Medtem, ko se biskvit peče, pripravimo še preliv. V manjši kozici bomo segreli 140 ml mleka, dodali sladkor, 50 g sladkorja in pa na koncu primešali še 0,7 dl ruma. Mleko in sladkor segrejemo toliko, da se ves sladkor stopi. Prilijemo rum, premešamo in odstavimo. Takole, biskvit je sedaj pečen, zdaj ga vzamemo iz pekača, prestavimo na mrežo, da se ohladi, vmes se pa lotimo kuhanja pudinga. Biskvit prestavimo na mrežo, da se popolnoma ohladi. Dvema zavojčkoma vaniljevega pudinga dodamo sladkor in premešamo. Mleko pričnemo segrevati. 650 ml mleka postavimo na štedilnik in pričnemo segrevanjem. 1 deciliter pa prilijemo še k mešanici pudinga in sladkorja in dobro premešamo, da ne bo nobenih grudic. Hladno mleko prilijemo k mešanici za puding in dobro premešamo, da ne bo grudic. Vročemu mleku prilijemo mešanico za puding in na srednjem ognju kuhamo, dokler se ne zgosti. Ves čas mešamo z metlico. Takole, puding je sedaj skuhan in ko je še vroč, ga bomo ulili v enak pekač, kot smo v njem pekli biskvit. Pekač seveda ohladimo, očistimo in pa obložimo z živilsko folijo. Sem noter sedaj ulijemo še vroč puding. Vroč puding ulijemo v pekač, obložen s folijo. Čez previdno položimo ohlajen biskvit
Tega pa dobro namočimo z mešanico mleka, sladkorja in ruma. Verjetno ste že opazili, da delamo nekakšno pijano nevesto. Ko je biskvit dobro namočen z mlekom, rumom in sladkorjem, vse skupaj zavijemo v folijo in prestavimo v hladilnik za približno 4 ure. Ideja je, da se puding tako strdi, da bomo lahko tole potem prekucnili na glavo in vzeli ven iz pekača. Samo še 2 gradnika sta preostala, da do konca zgradimo našo kremno hiško. In sicer ostrešje bo narejeno iz čvrsto stepene smetane oziroma kreme šantili. Po vrh ostrešja moramo pa postaviti seveda še strešnike, ki bodo pa narejeni iz listatega testa na enak način kot pri kremni rezine. Pripravimo zavoj hladnega listatega testa, ga razpolovimo in nekoliko razvaljamo na peki papirju. Razvaljeno testo večkrat prebodemo z vilicami. Testo zdaj prestavimo v ogreto pečico na 215 stopinj. Bomo tole pekli 5 minut. Na to temperaturo znižamo na 180 stopinj, pečemo 10 minut in še enkrat znižamo na 160 in pečemo 15 minut. Pa na sredini. Preprosto. Pečeno testo ohladimo. Pekač s pudingom in biskvitom prekucnemo na glavo. Ja, koliko je luštna tale hiška, krem hiška. Zdaj takole je. Če slučajno puding takole malce visi na kakšnem kosu, koncu dol, ga lahko obrežete. Ni pa do mene potrebe, ker je taka mal rustikalna hiška. Jaz bom samo tle na koncu odrezal en tanek kos, da bo čisto ravno. Oh, kak se veselim tega. Smetano in vanilijev sladkor stepemo do čvrstega. Na to pa pričnemo z gradnjo ostrešja. Smetano postopoma dodajamo na plast pudinga in jo oblikujemo v trikotnik. Pomagamo si z nožem ali še bolje s paletnim nožem. Jaz ne vem, ali smo mi vse šičarni ali bomo kar gradbeno podjetje odprli. Poglejte tole čudovito krem hiško. Zdaj pa vse, kar je preostalo, je, da je gor dodamo še strešnike. Preprosto zmerimo, kakšna je dolžina ene polovice strehe, tako da bomo vedeli, kako široko odrezati in pa seveda dolžina. Potem pa, ko zmerite dolžino, dajte to na 6 kosov, kajti tole je ravno za 6 porcij in streho moramo že prej odrezati, sicer se bo hiška zelo težko rezala kasneje. Pečeno listnato testo nekoliko obrežemo in ga narežemo na strešnike dimenzij ravno pravih za našo hiško. Vse, kar je ostalo, je še, da strešnike položimo na smetano. In na koncu dodamo še luštno okence. Še malo sladkorja v prahu in krem hiška je pripravljena. Vesele praznike vam želim in dober tek.